Imena Očeta in Sina in Svetega Duha. No, v teh napadih, seveda tudi jaz napadam, absolutno, vse te satanistike in podpornike nacizma, da smo se čisto jasno, seveda pričakuješ, da te bodo napadi nazaj, nič nenavadnega. Ne. Imam tudi veliko podpore. No, in eden takih je tudi Blaž Novak, bom prebral zapis Blaža Novaka. Se tudi osvešča ljudi, je za resnico in jo prepoznava in bi rad prebral. Torej, berem njegov zapis. Da bo Uroš šel zelo konkreten nagovor do dobro stresel tudi satanistični... Še enkrat moram. Da bo Uroš šel zelo konkreten nagovor dobro stresel tudi satanske smrdljivce z Nore 24, sem pričakoval. Njihov izdelek je temu primeren. Ampak Sara Bertolcen in njeni nadrejeni se ne zaveda, da prihaja čas plačila. Kažem, bo zaslužena in huda. Ne? Torej, lepo, da je prepoznal, da so satanovi delavci, da izvršujejo voljo satana, ne? Da celo dajo določene laži noter, zmešajo z nekimi drugimi zadevami, molotovke in tako dalje. Ne? In seveda pol hočejo zdaj to prikazati za tiste svoje, ki jih poslušajo, sploh ne vem, morajo samo poslušati te naciste pa te sataniste novega svetovnega reda, hudo omejeni ljudje, ampak tudi oni so te novinari hudo omejeni in so prodali svojo dušo satanu za tistih nekaj par evrčkov. No. Torej, to je pravilno ugotovil. Ti izrojenci iz janšističnih medijev ne prenesejo resnice, ja, popolnoma zopet pravilno ugotovitev, pol sem pa ga malo popravil v tem delu, ker ve se, da mi tako kličemo k svetosti in kesanju, to je temeljno, kesanje, spreobračanje, ker je napisal tudi, da Bog jih bo vse končal od prvega do zadnjega. Ja, ne moramo mi zdaj naše sestre in brate, da mi moramo klicati kesanju. Praviloma gredo itak v sami pol vevice zaradi svojih del, tistega, kaj podpirajo. In vevice ali v peko, ne? Ampak vsegli so to naši brate in sestre tudi v Kristusu, ki so danes na nekih podporniki satanizma, tega svetovnega, tega nacizma. In jih moramo klicati kesanju. Torej, naj bo ta video tudi na ta način, piše dalje, njihove ustrajne duše bodo končale v devetem krogu pekla. Ne? Zopet, moramo mi na način jih klicati ljudi k sanju in k svetosti in k spreobrnačenju. Ne? To moramo. Ker tudi mnogi katolike se hvalijo, vem, tukaj po Črnomlu, ne, in tako dalje, vedno predo, ko sem bil še z njimi, da imajo neke tečaje svetega Lojolskega za duha, da lahko vidijo, ne, a nobeden od njih ni videl, zanimivo, vse to, kaj so v cerkvi te satanisti prenesli, kako se ve, 666 Jezusa v desni roki, da bi to pol povezali, naprimer, z Edsonovim Glaberjem sporočilo, kot sem rekel, da bom se malo, da dobi tam sporočilo, ne, ne samo, da bom to jaz povedal, ne, in potem tudi, seveda, to, kaj so nam dali čaščene črnega kamna in bisera, in kaj je župnik Rupnik govoril pri sveti maši in so vsi ploskali. Da se še malo navežem, no? Ja pa kje je vam, dragi katoliki, vaše kako razpoznavanje z duha, če niste niti prepoznali, dobro, ajde, razumem, da vas je ta Frančišek, lažni prerok Frančišek, tako zavedal. To bi še nekako razumel. Res. Pa tudi, da je Janšeta danes, kakor mnogi spoznavajo, da so bili zavedeni, da so ga volili mnogi katoliki, saj kot te, kot predragocene krvi, ne, se vsi obračajo proti. Vsi, apsolutno vsi. Brez izjeme. Tudi še nekako razumem. Ampak kje je vaše razpoznavanje duha? Dragi katoliki, na kakve vse tečaje ste hodili? Kdo vas je na teh tečajih vodil in zavajal? Ker vi ste bili očitno zavajani od satana. Vi očitno nimate razpoznavanja duha. Kaj ste naredili? Se je kjer stavo. Je kjer... Potem je bila to sporočilo najnovejše, ne, iz te po dvemi škofi, pod škofom in pomožnim škofom, iz
Semeniča, neki tazga, ne, te vitki ni nemški, ne, ko je Jezus rekel, kamen bo šel proti križa. Zopet se, enako kot se dogaja najprej, jaz moram nekaj povedati, pa pokazati, pa še nekdo drug dobi. Ne, a ni to zanimivo? Mene to fascinantno. Jaz bi sebe še bolj omejil, kot je Bog omejil, da drugi poslušajo. Jaz bi še bolj. Torej, Bog je hotel, da pač, da ni čisto vse tako omejil, kot bi lahko. Ne? Danes mi je to fascinantno. Torej, ali razpoznavajo duha? Če ga že duhovniki ne. Ne? Pa dajo pol, kot se ve, take zgibanke ven, ne? Iz župnišča podpišajo se. Ves ta satanizem novodobni, ne? Se veste, ne? Kelih in patena, ne? Čaščenje črnega kamna, čaščenje islama. Ne? Islamisti častijo črni kamen. In zdaj, vi katoliki, zdaj bote vi tudi častili črni kamen. Ne? Jezus je rekel te sporočile iz Semeniča, ne? Da se naj molimo, da zaustavimo črni kamen. Upam, da se molite. Jaz se sicer spomnim, sem pa tam kada včasih. Torej, hvala za vso podporo, da tudi vidite, o čem se gre. Blažu Novaku in tudi še nekaterim drugim. Bog vas blagoslovi. Bog blagoslovi Izrael!